Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Touran, letnik izdelave 2017, 122 tisoč prevoženimi kilometri. Platišče zadaj levo, v odličnem stanju, brez poškodb. Pneumatika letnik 2017, s 5 mm profila. Prag vozila na levi strani, brez poškodb, odlično ohranjen. Platišče spredaj levo, brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatika letnik 2020, s 5 mm profila. Prednji zbijač, v zelo dobrem stanju, brez poškodb in brez prask. Platišče spredaj desno, odlično ohranjeno, brez poškodb. Pneumatika je letnik 2020, s 5 mm profila. Prag vozila na levi strani oziroma desni, brez poškodb. Manjša praska na zadnjem robu. Platišče zadaj desno, brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2017, s 5 mm profila. Odbijač zadaj, brez večjih prask, nekaj manjših površinskih. Vozilo ima nameščeno električno vlečno napravo. Zadnji spuščni lonec, brez poškodb ter brez korozije, odlično ohranjen. Zadaj levo, prema, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmet in blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo, brez poškodb, odlično ohranjen. Zaščita podvozja, na levi strani, na sredi, ter na desni strani, vse brez poškodb. Ponjava pod motorjem, odlično ohranjena. Na levi strani spredaj, roka, končniki, manšete ter razmetenje. Vse odlično ohranjeno. Prav tako na desni strani, roka, končniki, manšete ter razmetenje. Vse v odličnem stanju.